V elitni ligi sta se Vesna in Juventina razšli z neodločenim izidom 1-1. Tekma se je razživela v drugem polčasu, ko je v zadnjih 20 minutah tekme prišlo na dan tudi nekaj nervoze, kot je značilno za derbi. Smo vedeli, da Juventina mora delati za obstanek v ligi, zato smo bili gotovi, da bo igrala borbeno do konca, tako je tudi igrala, vsaka čast Juventini. Zdaj upam za njih, da bo dosegli v prihodnjem kolu tudi oni obstanek v ligi. Manjka še 6 tekem, to se pravi 18 točk. Upam za njih, da bi dosegli ta zelo pomemben cilj. V uvodnih minutah je bila Vesna takoj nevarna, ko je Rošiti iz prostega strela zadel vratnico. Tudi gostje so 5 minut kasneje poskušali s prostega strela, a na gol črti je žogo odbil domači branilec. V 35. minuti je po levi prodrl Pantuzo, a je bil pred Donom netočen. V 40. minuti je bil nato po učinkoviti akciji Rošitija na drugi strani nevaren Boskolo. Njegov strel je dozo ubranil. V drugem polčasu je bil v 62. minuti iz prostega strela nevaren devetak, minuto kasneje pa je Kovic izkoristil napako domače obrambe in premagal vratarja. V 76. minuti je nato sodnik Juventini razveljavil gol zaradi nedovoljenega položaja Kovica. 10 minut pred koncem so nato domačini remizirali, ko je De Grassi preusmeril vrata prosti strel Rošitija. Na igrišču je bilo tedaj tekme konec, vroče pa je postalo na tribunah. Mislim, da smo vsi videli, smo vsi bili na tribuni. Nisem bil nikoli na nobenem igrišču, sem bil tako razmerjen. Vse tisto, ki sem slišal proti moji ekipi, proti našim navijačem, proti meni. Mislim, naša publika je korektna, vedno bila korektna, športno navijala. Mislim, da Vesna ima boljših publik, kar je v elitni ligi.